Glejte, mi smo relativno mlada država, letos smo praznovali 30. obletnico mednarodne uveljavitve. Kljub temu se mi zdi, da ne smemo biti, ko bi rekel, brez bližnji do uspehov, ki smo jih dosegli. V tem času smo do neke mere razvili tudi institucije, ki pritičajo demokratični in v mednarodno skupnost vpeti državi. Tudi te so odvisne od ljudi, to smo se tudi navadili. In zdaj, v Sloveniji ni brezmejno veliko ljudi. Tudi v državah, ki so večje, se izkazuje, da dostikrat pride do zelo ožanja možnosti, kdo lahko te institucije vodi. Tako da po eni strani moramo biti do neke mere tudi malček prizanesljivi do tistih, ki vsak trenutek zasedajo te položaje, po drugi strani pa seveda še naprej kritičnih moramo spodbujati, ampak z eno pozitivno kritiko, ki ni razdiralna, ker drugače se potem tudi ljudje, ki kaj znajo in kaj vedo, ne odločijo za to, da bi take pomembne in odgovorne, tudi težke funkcije opravljali.